Lekcija 1. Iskanje srebrnih oblog. Vesel sem, ko slišim, da imajo lahko napake navsezadnje srebrne obloge. Absolutno. Pogosto nas naučijo dragocenih lekcij, ki se jih drugače ne bi naučili. Točno! Včasih najtežji trenutki vodijo do največje rasti. Ste doživeli neuspeh, ki se je izkazal za koristnega? Da, nekoč sem opustil pomemben izpit, vendar me je spodbudilo k učinkovitejšemu študiju. To je odlična perspektiva. Vse je v tem, kako oblikujemo svoje izkušnje. Vsekakor! Verjamem, da je vsak neuspeh lahko nastavitev za vrnitev. Obožujem to miselnost. Spodbuja odpornost in pozitivnost. Točno! Pomembno je sprejeti izzive kot del potovanja. Lekcija 2. Ustvarjalne rešitve. Ena od idej je spremeniti staro knjižno polico v funkcionalen kos z dodajanjem polic. To je ustvarjalno. Kaj pa prenamena pohištva za svež videz? Absolutno! To je odličen način za prihranek denarja in zmanjšanje odpadkov. Obožujem DY projekte. Omogočajo osebno izražanje v dekorju doma. Točno! Ste se v zadnjem času lotili kakšnih zanimivih projektov? Staro lestev sem spremenil v knjižno polico. Izkazalo se je super. To je fantastična ideja. Izgledati mora edinstveno in očarljivo. Da, doda značaj mojemu življenjskemu prostoru. Ali uživate v DY projektih? Jaz imam! Pred kratkim sem naredil mizico za kavo iz predelanega lesa. Počuti se koristno. Lekcija 3. Finančni pogovori. Vas kdaj skrbi denar? Ja, včasih se borim s financami. Lahko je precej stresno. Razumem. Oblikovanje proračuna je lahko zahtevno, zlasti pri nepričakovanih stroških. Absolutno. Poskušam spremljati svojo porabo, vendar ni vedno enostavno. Ste našli kakšne učinkovite metode načrtovanja proračuna, ki vam ustrezajo? Uporabljam aplikacijo, ki mi pomaga spremljati svoje stroške in cilje varčevanja. To se sliši koristno. Morda bom moral poskusiti nekaj podobnega. Resnično mi pomaga ostati odgovoren in dati prednost moji porabi. Vidim, kako bi to olajšalo stres. Pomembno je najti ravnovesje. Lekcija 4. Kakovostni čas. To je pogosta skrb. Kako ga obravnavate? Načrtujem kakovosten čas s svojimi najdražjimi, da pomagam obvladovati stres. To se sliši čudovito. Preživljanje časa z družino vam lahko resnično dvigne razpoloženje. Absolutno. Ne glede na to, ali gre za večerjo ali igralno noč, je pomembno. Strinjam se. Ti trenutki ustvarjajo trajne spomine, ki so najbolj pomembni. Točno. To je odličen način za ponovno povezovanje in deljenje veselja. Ste v zadnjem času naredili kaj posebnega s svojo družino? Prejšnji vikend smo imeli piknik in bilo je zelo zabavno. To se sliši čudovito. Tudi jaz uživam v takšnih aktivnostih na prostem.
Lekcija 5. Zgodovina priseljevanja. V tem času je v Chicago prispelo tudi veliko priseljencev iz vzhodne Evrope. To je zanimivo. Njihovi prispevki so bistveno oblikovali mesto. Absolutno. Vsaka skupnost prinaša svojo kulturo in tradicijo. Zanimivo je, kako raznolike soseske lahko obogatijo naše izkušnje. Točno! Ste raziskali kakšna področja v Chicagu, ki odražajo to raznolikost? Ja, rad obiskujem poljsko okrožje. Hrana in festivali so neverjetni. To se sliši neverjetno. Rad bi doživel to kulturno bogastvo. Morali bi. To je čudovit način za spoznavanje različnih dediščin. Strinjam se. Razumevanje zgodovine nam pomaga ceniti sedanjost. Lekcija 6. Premagovanje izzivov. Te ugodnosti si zaslužijo, kaj ne? Vidim. Ste naleteli na kakšne izzive? Da, prilagajanje novemu okolju je lahko precej težko. Lahko si predstavljam. S kakšnimi izzivi ste se srečali, ko ste se preselili? Jezikovna ovira je bila sprva težka, vendar sem si močno prizadeval za izboljšanje. To je impresivno. Učenje novega jezika zahteva predanost. Res je, prav tako sem se moral prilagoditi različnim kulturnim normam. To je morala biti izkušnja, ki odpira oči. Kako ste se spopadli? Iskala sem podporo lokalnih skupnosti. To je zelo spremenilo. To je odlična strategija. Gradnja povezav je bistvenega pomena med prehodi. Lekcija 7. Nakupovanje s fotoaparati. Iščem kamero s hitrejšim sistemom samodejnega ostrenja. To se sliši kot pametna izbira. Hitro samodejno ostrenje je bistvenega pomena za zajem trenutkov. Da, še posebej pri fotografiranju premikajočih se predmetov. To lahko naredi veliko razliko. Ste opravili kakšno raziskavo o tem, katere modele je treba upoštevati? Preučil sem nekaj možnosti, vendar še vedno nisem odločen. To je razumljivo. Obstaja toliko možnosti zunaj. Točno! Želim najti takšnega, ki ustreza mojim potrebam, ne da bi zlomil banko. To je dober načrt. Pomembno je uravnotežiti kakovost in proračun. Vsekakor! Še naprej bom iskal priporočila. Lekcija 8. Obvestilo o pranju. Da, obvestili vas bomo s klicem ali sporočilom, ko bo vaše perilo pripravljeno. To je res koristno. To me rešuje pred nepotrebnimi potovanji. Točno! Natančno boste vedeli, kdaj bo končano. Ste imeli tokrat veliko pranja? Ja, čakal me je kup oblačil. Odličen občutek je, da je vse pospravljeno. Lahko povem. Vedno je zadovoljivo imeti sveža, čista oblačila. Ali pogosto perete perilo ali počakate, da se nabira? Poskušam to početi redno, včasih pa življenje postane zasedeno, veste. Popolnoma razumem. Težko je slediti vsem. Zagotovo! Imate kakšen nasvet, kako olajšati dan perila?
Lekcija 9. Premagovanje strahov. Ko sem prispel, mi je srce udarilo, vendar sem bil odločen, da premagam svoje strahove. To je pogumno. Zaradi česa ste se počutili živčni? Bil sem zaskrbljen, da bi imel svoj prvi javni govor. Govoriti pred ljudmi je lahko zastrašujoče. Lahko si predstavljam. Potrebno je veliko poguma, da vstanete in spregovorite. Kako je šlo? Presenetljivo dobro. Ko sem začel, so živci izginili. To je fantastično. Ste imeli strategijo za pomiritev živcev? Da, vnaprej sem vadila globoko dihanje, kar je res pomagalo. To je odlična tehnika. Pogosto uporabljam vizualizacijo, da si predstavljam uspeh. To je dobra metoda. Gre za gradnjo zaupanja, kaj ne? Lekcija 10. Športna integriteta. Obstajajo težave poleg posameznih športnikov, kot je Johnson, ki jemlje zdravila za izboljšanje zmogljivosti. To je zapleteno vprašanje, kaj ne? Zdravila za povečanje učinkovitosti vplivajo na celovitost športa. Točno. Postavlja vprašanje o pravičnosti in duhu konkurence. Strinjam se. Ne gre samo za enega športnika. Vpliva na celotno skupnost. Da, to lahko uniči ugled samega športa. Kako menite, da je treba obravnavati to vprašanje? Menim, da so strožji predpisi in izobraževanje o tveganjih bistvenega pomena. To je smiselno. Športniki morajo razumeti dolgoročne posledice. Vsekakor. In spodbujati jih je treba, da pravično tekmujejo brez bližnjic. Gre za spodbujanje zdravega in konkurenčnega okolja. Lekcija 11. Surfanje po kanalih. Sedim tam in menjam kanale z daljinskim upravljalnikom. To je lahko zabaven način, da najdete nekaj zanimivega za ogled. Imate najljubši žanr? Uživam v dokumentarnih filmih, so zabavni in poučni. Te so odlične. Rad se učim novih stvari med gledanjem televizije. Kaj je zadnje, ki si ga videl? Gledala sem eno o morskem življenju. Vizuali so bili osupljivi. To se sliši fascinantno. Všeč mi je vse, kar je povezano z naravo. Resnično cenite svet, v katerem živimo. Ali raje gledate serije ali gledate filme? Nagibam se k serijam. Lepo je s časoma vlagati v like. Strinjam se, kot bi preživeli čas s prijatelji v drugem svetu. Lekcija 12. Praznično veselje. Zapeli so nekaj mojih najljubših pesmi. Zbiramo tudi darila za hrano in denar za tiste, ki potrebujejo pomoč. To je čudovito. Lepo je širiti veselje med praznično sezono. Absolutno. Lepo se je vrniti skupnosti. Na kakšnih dogodkih sodelujete? Obožujem prostovoljstvo v lokalnih zavetiščih. To je koristna izkušnja. To se sliši izpolnjujoče. Mislim, da je pomembno, da se spomnimo tistih, ki so manj srečni. Da, in tudi združuje ljudi in ustvarja občutek skupnosti. Točno.
Imate kakšno najljubšo praznično tradicijo? Z družino uživam v pečenju piškotov in jih dostavljam sosedom. To je sladka tradicija. Gre za ustvarjanje spominov. Lekcija 13. Nakupovanje čelad. Živjo, iščem novo čelado. Ali lahko pomagate? Seveda, kakšno čelado iščete? Potrebujem čelado za kolesarjenje, nekaj varnega, a elegantnega. To je dobra izbira. Varnost je ključna. Imate želeno barvo? Razmišljam o svetli barvi za vidljivost. Odlična ideja. Svetle barve so pomembne za varnost. Želite kakšne posebne funkcije? Da, rad bi ga z dobrim prezračevanjem in nastavljivimi trakovi. To je smiselno. Udobje je ključnega pomena pri vožnji. Točno. Želim se prepričati, da se dobro prilega za dolge vožnje. Lekcija 14. Zgodnja ameriška zgodovina. Kaj se je dogajalo v današnjih Združenih državah v 17. stoletju? To je bil čas raziskovanja in naselitve, zlasti evropskih sil. Da, zgodnji naseljenci so se soočali s številnimi izzivi, zlasti v prvem napornem letu. Absolutno. Mnogi so se trudili prilagoditi novemu okolju in jim je primanjkovalo virov. Zanimivo je razmišljati o njihovi odpornosti kljub tem stiskam. Vsekakor, njihova odločnost je postavila temelje prihodnjim generacijam. Kako menite, kako so njihove izkušnje oblikovale državo, v kateri živimo danes? Vzpostavili so kulturo vztrajnosti in prilagodljivosti, ki še vedno odmeva. Pomembno je, da se spomnimo naše zgodovine in se iz nje učimo. Lekcija 15. Jutranja rutina. Preden grem ven, poskrbim, da nahranim svojega hišnega ljubljenčka. To je odgovoren za vas. Kakšnega hišnega ljubljenčka imate? Imam psa, zelo energičen je in vedno lačen. Psi so lahko tako živahni. Kako mu je ime? Ime mu je Max. Obožuje svojo jutranjo rutino. To je sladko. Ali ga peljete na sprehode po hranjenju? Da, običajno gremo na kratek sprehod, da začnemo dan. To se sliši kot odličen način za povezovanje. Psi uspevajo v rutini. Točno. To daje pozitiven ton za oba. Lekcija 16. Plesni slogi. Način, kako plešem, se razlikuje od načina, kako pleše moja mama. To je zanimivo. Kako bi opisali svoj slog? Moj slog je bolj sodoben in energičen, mama pa ima raje tradicionalno plesno dvorano. Oba sloga sta lepa na svoj način. Uživate v skupnem plesu? Včasih. Zabavno je mešati naše sloge med družinskimi srečanji. To se sliši kot odličen čas. Ples je čudovit način za povezovanje. Absolutno. Zanimivo je videti, kako različne generacije interpretirajo ples. Da,
Vsak slog pripoveduje zgodbo in odraža osebnost, se vam ne zdi? Vsekakor. Gre za izražanje sebe z gibanjem. Lekcija 17. Etični pomisleki. Uporaba nevarnih kemikalij je napačna, ne izvaja moralnega minimuma. Popolnoma se strinjam. Pomembno je upoštevati vpliv na zdravje in okolje. Točno. Podjetja bi morala dati prednost varnosti pred dobičkom, se vam ne zdi? Absolutno. Obstajati bi morali strožji predpisi za zaščito vseh. Zaskrbljujoče je, kako nekateri ljudje spregledajo posledice svojih dejanj. Da, in pogosto najbolj trpijo najbolj ranljivi. Ozaveščati moramo o teh vprašanjih, da se bodo spremembe zgodile. Strinjam se. Izobraževanje je ključnega pomena pri spodbujanju odgovornih praks. Skupaj se lahko zavzemamo za varnejšo in bolj zdravo prihodnost. Lekcija 18. Baz narave. Ko smo hodili po vrtu, so čebele leno bruhnile ob nas. To se sliši čudovito. Je vaša babica opozorila na različne vrste cvetja? Da, vedno je imela sposobnost, da jih identificira. Doživetje je naredilo bolj zabavno. Lahko si predstavljam. Čudovito je spoznavati naravo, medtem ko uživate v njej. Točno, pripovedovala bi tudi zgodbe o pomenu vsake rože. Zgodbe naredijo vse bolj privlačno. Katera je bila tvoja najljubša roža, ki jo je opozorila? Všeč so mi bile vrtnice, še posebej živahne rdeče. Dišali so neverjetno. Vrtnice so klasika. Je imela svojo najljubšo rožo? Ja, oboževala je marjetice. Rekla je, da jo spominjajo na njeno otroštvo. Lekcija 19. Srečanja z avtobusnimi postajališči. Občasno, če zamujam ali dežuje, vidim avtobusno postajališče blizu vaše hiše. Oh, res. To je priročno. Ali se pogosto peljete s tem avtobusom? Samo takrat, ko je vreme slabo. Običajno raje hodim. Hoja je lep način za začetek dneva. Koliko časa vam traja? Traja približno 20 minut. To je odličen način, da razčistim misli. Strinjam se. Poleg tega lahko ob poti uživate v pokrajini. Točno! Ampak cenim, da imam avtobus kot rezervno opremo. Vedno je dobro imeti možnosti. Ali dobro poznate vozni red avtobusov? Pravzaprav ne. Zanašam se na aplikacijo, ki me bo posodabljala. Lekcija 20. Trendovske najdbe. V središču mesta je trgovina, ki prodaja trendovske torbe. Morda imajo tisto, kar iščete. Oh, res. Že nekaj časa iščem elegantno torbico. Ta trgovina ima veliko izbiro. Mislim, da bi vam bilo všeč. To se sliši obetavno. Ali imajo različne sloge? Da, imajo vse od priložnostnih do formalnih torb. Popolno. Potrebujem nekaj vsestranskega tako za delo kot za izlete. Mislim, da boste tam našli točno to. Poleg tega so cene razumne.
To je še bolje. Obožujem dobro ponudbo. Kdaj misliš, da bi morali iti? Kaj pa ta vikend? Iz tega si lahko naredimo dan. Lekcija 21. Karnevalski spomini. Nekateri so imeli velike rdeče nosove, ki so trgnili, če ste jih stisnili. Sliši se kot zabaven karneval. Ste uživali v vzdušju? Absolutno! Navdušenje je bilo nalezljivo, še posebej ob vsem smehu naokoli. Všeč mi je to. So bile kakšne vožnje, ki ste jih še posebej uživali? Ja, bilo je tudi vožnje na slonih. Še vedno se spomnim, kako vznemirljivo je bilo. Jahanje slonov zveni neverjetno. Ste posneli kakšno sliko? Jaz sem storil. Odlično ujamejo veselje tistega dne. Rad bi jih videl. Karnevali ustvarjajo tako čudovite spomine. Resnično počnejo. Vsak trenutek je čaroben, se vam ne zdi? Lekcija 22. Enostavna navodila. Od tu je oddaljena približno 10 min hoje. To ni predaleč. Je na levi ali desni strani? Na levi strani je, če ste obrnjeni proti parku. Ne morete ga zamuditi. Odlično. Veselim se, da bom preveril. Morali bi. To je tudi čudovit kraj s prijetno kavarno. Popolno. Rad iščem mesta, kjer se lahko sprostim ob dobri knjigi. Ta kavarna ima zato odličen ambient. Ali pogosto berete med srkanjem kave? Ja, zdi se mi neverjetno sproščujoče. Zaradi tega je bralna izkušnja še boljša. Strinjam se. Dobra knjiga in lepa skodelica kave se odlično ujemata. Lekcija 23. Božična zgodba. Toda med spanjem Scroogeja obiščejo duhovi iz njegove preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. To je tako klasična zgodba. Res uči pomembnih lekcij, kaj ne? Absolutno. Obiski popolnoma spremenijo Scroogeovo perspektivo. Všeč mi je, kako zgodba poudarja pomen prijaznosti in velikodušnosti. Da, to je močan opomnik, da cenimo ljudi okoli nas. Ste ga pred kratkim prebrali ali gledali filmsko priredbo? Prejšnji teden sem si ogledala filmsko različico. Lepo je bilo narejeno. Tudi jaz bi ga rad ogledal. Zgodba se zdi tako pomembna tudi danes. Vsekakor. Vsakič, ko ga berem ali gledam, odkrijem nekaj novega. Lekcija 24. Zgodovina Kalifornije. V 19. stoletju je tam živelo malo Mehičanov. To je zanimivo. Kaj se je zgodilo v tem času? Združene države so prevzele nadzor nad Kalifornijo v 40 letih prejšnjega stoletja. To je morala biti pomembna sprememba za vse, ki tam živijo. Res je bilo. V tem obdobju so se zmešale številne kulture. Predstavljam si, da je to ustvarilo bogato in raznoliko skupnost. Absolutno. Zgodovina Kalifornije je tako fascinantna. Ste obiskali kakšne zgodovinske znamenitosti iz tega obdobja?
Ja, obiskal sem nekaj misij. Pripovedujejo tako pomembne zgodbe. Lekcija 25. Internetni nadzor. Starši morajo nadzorovati uporabo mreže svojih otrok. To je ključnega pomena. Internet je lahko koristen in tvegan za otroke. Točno. Čeprav ima internet nekaj pomanjkljivosti, mnogi vidijo mrežo kot vir. To je dvorezni meč. Kaj je po vašem mnenju najpomembnejše, da starši spremljajo? Verjamem, da je spremljanje interakcij na družbenih medijih ključnega pomena. Da, tu se lahko pojavijo številna vprašanja. Pomembna je tudi komunikacija. Vsekakor. Otroci bi se morali počutiti prijetno pri razpravi o svojih spletnih izkušnjah. Strinjam se. Odprt dialog jim pomaga varno krmariti po internetu. Gre za iskanje ravnovesja med svobodo in varnostjo. Lekcija 26. Varčne pustolovščine. Šel sem v varčne trgovine, da bi našel edinstvene predmete. Sliši se kot lov na zaklad. Ste našli kakšne obleke ali majice? Našel sem nekaj odličnih kosov. Ena obleka je bila še posebej edinstvena. Všeč mi je, ko se to zgodi. Varčne trgovine imajo lahko tako skrite dragulje. Absolutno! Vedno je vznemirljivo odkriti nekaj nepričakovanega. Ste našli kaj za posebne priložnosti? Ja, našel sem čudovit top za prihajajočo zabavo. To je super. Varčevanje je res odličen način za prihranek denarja. Zagotovo. Poleg tega je okolju prijazen. Lekcija 27. Zaklepanje. Voda bi prišla v ključavnico in dvignila čoln še 10 ali 15 metrov. To se sliši fascinantno. Kako deluje ta postopek? Ko se nivo vode dvigne, pomaga čolnu, da se premakne na naslednji odsek. To je pameten inženiring. To mora biti precej lep prizor za ogled. Res je. Gledanje čolnov, ki se dvigajo ali padajo, je očarljivo. Lahko si predstavljam. Ste že kdaj bili na ladji med tem postopkom? Ja, imam. Vsakič se mi je zdelo kot pustolovščina. To bi rad doživel. Sliši se kot edinstven način potovanja. Vsekakor. To je eden najboljših delov čolnarskih dogodivščin. Lekcija 28. Koristi za sodelovanje. Odlično. Mislim, da bi sodelovanje lahko koristilo obema organizacijam. Absolutno. Sodelovanje lahko ustvari bolj učinkovite rezultate. Da, združevanje naših virov bi lahko privedlo do inovativnih rešitev. Točno. Na katera področja menite, da bi se morali osredotočiti? Verjamem, da bi morali začeti z našimi programi ozaveščanja. Lahko se dobro dopolnjujejo. To je smiselno. Skupna raba naših omrežij bi lahko znatno razširila naš doseg. Prav. Poleg tega bi lahko organizirali skupne dogodke, da bi pritegnili več udeležencev. Všeč mi je ta ideja. To bi ustvarilo občutek skupnosti in angažiranosti.
Vsekakor! Razmislimo o nekaterih potencialnih projektih, s katerimi se lahko lotimo skupaj. Lekcija 29. Moč glasbe. Absolutno! To je univerzalni jezik, ki povezuje ljudi. Popolnoma se strinjam. Glasba brez napora presega meje in kulture. Točno! Lahko vzbudi čustva in spomine, ne glede na to, od kod prihajate. Da, imate najljubši žanr, ki odmeva z vami? Uživam v mešanici žanrov, še posebej pa obožujem klasično glasbo. Klasična ima tako globino in zapletenost. Lahko je tako pomirjujoče. Res je. Ali igrate kakšen glasbil? Ukvarjam se s kitaro. To je odličen način, da se izrazim. To je čudovito. Vedno sem se želel naučiti instrumenta. Lekcija 30. Uravnotežene perspektive. Prav. Zato je ključnega pomena, da se osredotočimo tako na prednosti kot na področja za izboljšanje. Absolutno. Uravnotežena perspektiva lahko privede do osebne rasti. Točno. Prepoznavanje naših prednosti nam pomaga graditi samozavest. In priznavanje področij za izboljšanje nam omogoča nadaljnji razvoj. Da, to je kot načrt našega osebnega razvoja. Ali si na podlagi te samookane postavljate posebne cilje? Jaz imam. Ugotavljam, da me postavljanje dosegljivih ciljev motivira. To je odličen pristop. Tudi svoj napredek poskušam redno ocenjevati. Pomembno je razmisliti o tem, kje smo začeli in kako daleč smo prišli. Lekcija 31. Rezervacija sobe. Vzemite si čas, cenimo vašo pomoč. Dobra novica. Za vas imamo na voljo luksuzno sobo. To se sliši fantastično. Kakšne ugodnosti vključuje soba Deluxe? Ponuja čudovit razgled, veliko zakonsko posteljo in kopalnico, podobno spa. Wow! To se sliši razkošno. Komaj čakam, da se tam sprostim. Zaslužiš si to. To je popoln prostor za sprostitev po napornem dnevu. Absolutno. Zagotovo ga bom kar najbolje izkoristil. Imate kakšne načrte za bivanje? Upam, da bom raziskal lokalne znamenitosti in užival v nekaj izostankih. Lekcija 32. Iskanje informacij. Ok, imate kakšen predlog, kje lahko najdem zanesljive informacije? Da, priporočam preverjanje akademskih baz podatkov ali uglednih spletnih mest z novicami. To je odlična ideja. Pogosto me preplavi ogromna količina informacij na spletu. Razumem. Pomembno je filtrirati napačne informacije. Točno. Želim zagotoviti, da je to, kar berem, natančno in zaupanja vredno. Lahko si ogledate tudi knjižnice. Pogosto imajo vire in osebje, ki vam pomagajo. To je dobra točka. Knjižnice so lahko zakladnica informacij. Absolutno. Poleg tega včasih ponujajo delavnice o raziskovalnih veščinah.
Vsekakor bom preveril svojo lokalno knjižnico. Hvala za predlog. Lekcija 33. Odstranjevanje. Strinjam se. Ugotovil sem, da je darovanje ali prodaja neuporabljenih predmetov lahko koristno. Absolutno. Čisti prostor in hkrati pomaga drugim. Da. Poleg tega je dobro vedeti, da lahko nekdo drug uporabi tisto, česar ne potrebujem več. Točno. Ste v zadnjem času opravili kakšno odstranjevanje? Pravkar sem šel skozi omaro in se znebil veliko starih oblačil. To je super. Neverjetno je, koliko lahko s časoma naberemo. Res je. Presenetilo me je, koliko predmetov nisem nosil že leta. Enako tukaj. Poskušam narediti sezonsko čiščenje, da bi stvari bile obvladljive. To je pametna strategija. Morda tudi jaz sprejmem to rutino. Lekcija 34. Produktivna srečanja. Ja, jaz sem. Bilo je produktivno, vendar je prišlo do konfliktov. To je zanimivo. Kaj je povzročilo konflikt med sestankom? Glede smeri projekta so bila različna mnenja, kar je sprožilo razpravo. Vidim, kako bi se to zgodilo. Pomembno je izraziti raznolika stališča. Točno, vendar je bilo težko ohraniti pogovor konstruktiven. To je res. Razprave se enostavno segrejejo, ko so vpletena čustva. Da, toda na koncu nam je uspelo najti skupno stališče. To je super slišati. Iskanje resolucije je ključnega pomena za napredovanje. Absolutno. Verjamem, da je dolgoročno okrepil našo ekipo. Lekcija 35. Načrtovanje obrokov. Sliši se, kot da ste pripravljeni za teden. Da, rad načrtujem obroke vnaprej, da ostanem organiziran. To je pametno. Prihrani čas in vam pomaga pri bolj zdravih odločitvah. Točno. Običajno izberem recepte, ki jih je enostavno pripraviti. Ali načrtujete obroke za cel teden naenkrat? Da, ugotavljam, da pomaga zmanjšati stres v napornih dneh. To je smiselno. Občutek je zadovoljiv, če je vse pripravljeno. Res je. Poleg tega se lahko izognem nezdravim možnostim v zadnjem trenutku. Tudi jaz bi moral začeti načrtovati obroke. Sliši se kot sprememba igre.